Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni v novicah. Predsednik republike Borut Pahor je imel dan pred začetkom splošne razprave Generalne skupščine Združenih narodov v New Yorku več dvostranskih srečanj. Med drugim se je sešel s predsednikom Gane in imel krajši pogovor s predsednikom Evropske komisije Jean-Claude Junckerjem. Pahor je Afriko razglasil za celino prihodnosti, kar je zanimiva izjava glede na to, da vsa Afrika migrira v Evropo. Pahorja je v ZDA spremljal zunani minister Miro Cerar. Odbor Državnega zbora za gospodarstvo bo danes razpravljal o predlogih ukrepov iz koalicijske pogodbe, ki so po oceni opozicije škodljivi in uničujoči za slovenske podjetnike. V sredo se bo razprava nadaljevala na izredni seji Državnega zbora, ko naj bi vladi Marjana Šarca priporočili, da se s predstavniki gospodarstva dogovori o novi koalicijski pogodbi. Ceni reguliranega neosvinčenega 95-oktanskega bencina in dizla sta se o polnoči nekoliko znižali. Za liter prvega je treba ponovem odšteti 1,343 evra, kar je dober cent manj kot v preteklem 14-dnevnem obdobju. Liter dizelskega goriva pa se je pocenil za 0,3 centa na 1,311 evra. Sedaj pa na tuje v Evropi in v svetu se obeta nov zakon, s katerim bi še dodatno omejili porabo tobačnih izdelkov. Vojna proti tobaku se stopnjuje, znova niso zadovoljni vsi, predvsem ne tobačni lobiji. Prelomna mednarodna pogodba, katere glavni namen je boj proti nezakonitemu trgovanju s tobakom in tobačnimi izdelki, bo kmalu stopila v veljavo. Svetovna zdravstvena organizacija jo je že označila kot mejnik, ki bo pripomogel k izkoreninjenju razprostranjene zdravju škodljive ter kriminalne dejavnosti. Protokol o eliminaciji prepovedanega trgovanja s tobačnimi izdelki ima namen ustvariti sistem mednarodnega sledenja tobačnim izdelkom in tako preprečiti tihotapljenje, kakor tudi ponarejevanje izdelkov iz omenjene surovine. Protokol o eliminaciji nezakonitega trgovanja s tobačnimi izdelki predstavlja mejnik, saj obravnava ukrep zmanjšanja stroškovne učinkovitosti ponudbe tobaka in zmanjšuje njegovo porabo, še posebej med mladimi ljudmi iz nižjih socialno-ekonomskih populacijskih skupin. Omenjeno pogodbo je do junija letos ratificiralo 40 držav pogodbenic, kolikor jih je bilo določeno, da protokol tudi dejansko stopi v veljavo. Zagovorniki so jo že takrat označili kot pomemben korak na poti do sveta brez tobaka. Po ocenah strokovnjakov naj bi na trgu s tobačnimi izdelki okoli 10% vseh transakcij potekalo na nezakonit način, kar negativno vpliva na poskuse zmanjšanja porabe tobaka. Gre za pomemben mejnik, saj za nezakonito trgovino stojijo kriminalci, teroristi in moje mnenje je, da bi se s tem problemom morali ukvarjati prav vsi. Iz Svetovne zdravstvene organizacije so še pristavili, da so nezakoniti tobačni izdelki bolj dostopni, še posebej mladim in tistim z dna družbene lestvice. Vse to pa vodi k povečanju porabe tobačnih izdelkov. Zaradi sumljivih in pogosto tudi nejasnih dejstev, ki obkrožajo omenjeno nezakonito trgovanje, je obseg boja proti tobaku še toliko bolj zamegljen. Ena od 10 cigaret, ki jo na svetu pokadijo, prihaja iz nezakonite trgovine s tobačnimi izdelki. Ena tretjina proizvedenih tobačnih izdelkov pa na koncu pristane v nezakoniti dejavnosti. Po podatkih Euromonitorja je znašala vrednost celotne trgovine s tobačnimi izdelki leta 2016 okoli 683 bilijonov dolarjev, kar pomeni, da znaša vrednost nezakonite trgovine s tobačnimi izdelki okoli 1/10 te vsote. Državni proračuni naj bi na račun nezakonitega trgovanja s tobakom vsako leto izgubili okoli 31 bilijonov davčnih prihodkov, ki bi sicer prinesla zakonita prodaja tobaka. Glede tobačne industrije smo vedno v skrbeh, saj ne pozna meja, ko lobira pri vladah, strokovnjakih, ko ustanavlja slamnate skupine, ko ustvarja mehanizme, s katerimi hoče prevzeti nadzor nad dogajanjem. Ker je glavni namen omenjenega protokola preprečitev nezakonitega trgovanja s tobačnimi izdelki, bodo morali prav vsi deležniki v omenjenem trgovanju pridobiti dovoljenje za opravljanje svojih storitev. Prav tako pogodba države pogodbenice zavezuje k ustanovitvi sistema mednarodnega sledenja tobačnim izdelkom na nacionalni, regionalni ter mednarodni ravni, najkasneje v 5 letih od začetka veljave pogodbe.
Sedaj pa k bolj veselim temam. V Novi Zelandiji se dogaja neverjeten kulturni obrat. Maorska kultura je bila skoraj izumrta, sedaj pa se ponovno oživlja. Jezik je prvi korak k okrevanju, sledijo pa tradicionalni plesi, zgodbe in noše. Poglejmo. Pod leseno streho tradicionalne maorske hiše v srednji šoli v novozelandskem Wellingtonu so učenci z odprtimi očmi gledali predstavo, ki se je v celoti odvijala v maorskem jeziku. Večina ni razumela besedila predstave, a so čutili emocionalne poudarke nastopajočih. Večina gledalcev je bila ob koncu predstave oblita solzami. Maorski jezik vidim kot neizmerno bogastvo Nove Zelandije. Vidim ga kot priložnost za našo državo. Mora se začeti uporabljati in biti govorjen. To bitko sem začel, da pokažem lepoto maorskega jezika vsem prebivalcem Nove Zelandije. Charles Royal pravi, da se je odnos do maorske kulture in jezika v zadnjih letih neverjetno spremenil. Ko je sam zahajal v šolo, je bil maorski jezik zamolčan, ni se govoril, ni se pisal. Otroci niso mogli prosto dostopati do maorske literature. Jezik je bil večino 20. stoletja celo prepovedan. Okoli leta 1980 je le 20% novozelandcev tekoče govorilo maorski jezik. Sam v jeziku Te Reo Maori vidim priložnost, da povem, kdo sem, da se izrazim kot oseba, da lahko opisujem svojo kulturo in zgodovino, da lahko povem, da Nova Zelandija leži v domovini Maorov in ne obratno. Številke se do leta 2013 praktično niso spremenile. Leta 2010 je bil jezik uvrščen med skoraj izumrte jezike. Težava je, ker mladi Maori ne govorijo več jezika. Vsakič, ko eden od starešin zapusti ta svet, izgine še en govorec maorskega jezika. Ugotovil sem, da lažje pripravim igro v maorskem kot v angleškem jeziku. Zdi se mi, da gredo besede v maorščini lepše z jezika. Seveda lahko pojem in govorim v angleščini, ampak določeni zlogi in besede nimajo istega pomena kot v maorščini. Enostavno ne zvenijo enako. Danes pa Nova Zelandija obrača nov list. Odnos do maorskega jezika je popolnoma drugačen kot v preteklosti. Kultura Maorov se sprejema odprto, odnos do te kulture pa je bistveno bolj pozitiven. Mnogo prebivalcev se je celo odločilo, da bodo svoji državi raje kot Nova Zelandija rekli Aotearoa v avtohtonem jeziku. Vreme bo v prihodnjih dneh jasno, temperature pa se bodo ponekod zjutraj že spustile pod ledišče. Temperature bodo jutri nizke, na Primorskem bo pihala šibka burja. Poglejmo vremensko napoved. Danes bo na Primorskem pretežno jasno, pihala bo večinoma šibka burja. Drugod bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, ki jo bo več v zahodnih krajih. Zjutraj bo po nekaterih kotlinah megla. Pihal bo veter vzhodnih smeri, na Primorskem večinoma šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 12 do 16, na Primorskem do 20 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, šibka burja bo popoldne ponehala. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 3 do 3 ob morju in v krajih z burjo, na Primorskem od 4 do 10. Najvišje dnevne od 13 do 17 ob morju in na Goriškem okoli 19 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej, z vami smo vsako uro. Ne spreglejte večernih novic ob 19.30, za katerimi sledi oddaja Drugorazredni, ki jo za vas pripravlja Luka Svetina. Zatem pa še oddaja Tema dneva, ki jo pripravlja Aleksander Pozvek. Toliko za enkrat z naše strani, lep dan še naprej in nasvidenje.